10 mladih pevk in pevcev starih do 12 let je uživo spremljal Big Band Kranj s dirigentom Ivom Bašičem in otroški pevski zbor Divaške osnovne šole pod vodstvom zborovodje Ade Škamperle. Strokovna žirija, ki so jo sestavljali Rok Terkaj, Damjana Golavšek in Aljoša Jerič, je tudi tokrat imela zahtevno delo. Vsi so bili so imeli pogum pa to, ampak nekih je bilo pa res wow. Ne? Tudi iz pač glasbenega stališča, energije, prezenca, imajo nekaj vse. Žirija je tudi letos izbrala prve tri, ki so prejeli kamnite ptičke Brinjevke, delo Višje strokovne šole Sežana. Zmagovalec je postal 12-letni Tristan Bevc iz Iga pri Ljubljani s skladbo Fina Tina. Na začetku nisem pričakoval, sam pol, kaj je bilo tretje mesto napovedano, pa drugo mesto napovedano, že skor nisem dvomil, da bom prvi, ne, ampak drugač pa mi zmaga ni toliko bila pomembna. Občinstvo pa je največ glasov namenilo staremu znancu festivala Divačanu Anu Černetu, ki je prepričal s pesmijo Naš planet. Doma imam že dve brinjuki in sem tudi ponosen, tudi na letošnjo. Prireditev z rožnatim travnikom na odru, ki so ga izdelali učenci iz osnovnih šol Sežana, Divača, Komen, Hrpeli in Hrvatini, je povezal igralec Gašper Tič. Posnetek Brinjevke bo na prvem programu Televizije Slovenija v petek 2. maja in nato še v nedeljo 4. maja na programu Televizije Koper.